Pozdravljeni, moje ime je Adam in danes vam predstavljam gradbene parcele na sončni lokaciji v Zgornjem Dupleku. Parcele imajo asfaltni dostop, vsi komunalni priključki pa se nahajajo ob parcelah. Same parcele se nahajajo v neposrednji bližini osnovne šole in le nekaj minut vožnje oddaljene do avtocestnega priključka in samega centra Maribora. Za več informacij in ogled nas pokličite. Se vidimo!